Z avtomobilskimi saloni, s tistimi klasičnimi avtomobilskimi saloni je, kot kaže, zdaj res konec. Ampak to še ne pomeni, da se ljudje ne bomo več družili in pa naslajali recimo ob takšnih atraktivnih avtomobilih. Kot kaže, imajo lepo prihodnost avtomobilski saloni na takšnih mestnih ulicah in danes se vam javljam iz Torina. Tukaj je nekoč že potekal avtomobilski salon, tisti salon je bil takrat bolj rezerviran za dizajnerske dosežke, ampak to mesto je za svojo premiero izbrala tudi ena nova kitajska družba. Ko rečem nova kitajska družba, se nanašam na besede kitajskih menedžerjev. Dongfeng is a manufacturer from China. It's a state-owned company. And we are 55 years old this year, so it's not a very old one, but a very passionate one. S komaj 55-letno zgodovino torej kitajska družba Dongfeng izredno spoštljivo gleda na evropsko avtomobilsko tradicijo. Izbira Torina za promocijo lastnega prodora v Evropo pa ima celo simbolni pomen. This city should have a long history, but also has a very, very potential power for the future growth. Today we come here, I think there's a good opportunity to let us understand. We meet very good friends and respect the government of Italy, and they provide a very good policy to support the new energy vehicle development and the green mobility. So all of these factors I think is very positive. It's help hold the mobility life of the customer really to become the reality. V Torino, torej v to tehnično izredno podkovano mesto, Kitajci prihajajo kot prijatelji, kot vlagatelji oziroma vse bolj se zdi, da celo kot rešitelji. Da jih italijanska vlada in pa mesto Torino sprejemajo z odprtimi rokami, je močno sporočilo. Seveda se zdaj že dotikamo EU političnih omejitev. V bistvu je samo ena pot in ta pot je, da Kitajska del svojih proizvodnih kapacitet preseli v Evropo, da je to 30, da je to 50, da je to 70% vse prodaje, ki jo naredi v Evropi. To je, bo rekla, ena vrste dogovor politični, v vsakem primeru pa bo to Kitajska mogla narediti, ker Evropa niti ne bo preživela, niti ne bo sprejela, da vsi avtomobili prihajajo iz Kitajske. Tudi Kitajci vedo, da morajo narediti footprint tudi v Evropi. Ne samo Dongfeng, tudi ostali proizvajalci iščejo v Evropi proizvodne kapacitete, kjer bi nekako pognali svoje korenine in iz določenih držav potem tudi proizvajali. Kitajci torej zdaj intenzivno iščejo lokacije, kjer bi postavili svoje tovarne in prek njih prodrli v Evropo. Poraja pa se seveda vprašanje, ali bi kitajski prodor v Evropo lahko izkoristili tudi Slovenci? Koliko realne možnosti imamo? Jaz bi si želel, da so zelo realne. Vemo pa, da je politična realnost v Sloveniji drugačna. Luka Koper je za nas tukaj ključnega pomena, ker je najbližja pot do Evrope s strani Kitajske. Magna v Mariboru je primerna lokacija, sicer malo majhna. Imamo tradicijo, imamo Revoz, se pravi imamo kadre, imamo neko avtomobilsko zgodovino, tako da Slovenija je primerna. Še posebej, če vemo, da tretjino BDP-ja v Sloveniji prihaja iz avtomobilskih komponent, bolj je pa problematično umestitev take proizvodnih kapacitet v nek prostor, kjer se vedno pojavljajo nasprotovanja. Imamo možnost, kako jo bomo izkoristili, je na nas, tako da jaz upam, da ja. Seveda je jasno, da smo Slovenci za Kitajce pač majhni. Kitajci ne bojo prišli z bo rekla, celotnim portfeljem, ampak bojo začeli z manjšimi, ampak moramo biti zraven v začetku. Ko se bo enkrat karte razdelile, če bomo ta vlak zamudili in postali država, ki ni prijazna Kitajski nasploh, ker tudi Kitajci gledajo ta vidik, ne samo ali je država primerna za proizvodnjo, ampak kakšen je odnos države, politike do Kitajske, ali so Kitajci dobrodošli v državi ali ne. Tudi tukaj mislim, da slovenski odnos do Kitajcev je bolj hladen kot topel in tukaj je ta politična volja, ali to želimo ali ne želimo. Pri političnih oziroma gospodarskih odločitvah je verjetno smiselno gledati zelo na široko.
Če lahko proizvajaš za kitajski trg, lahko proizvajaš tudi za preostanek sveta. Kitajcem je vedno cilj cel svet, seveda prihajajo tudi v Evropo, predvsem ker v Evropi pokažejo, da so sposobni izdelati najboljše, najnovejše, najkvalitetnejše avtomobile in potem seveda tudi s to referenco prodajati po ostalih koncih sveta. It's a long-term job. So as I say, looking at our partner in Europe, so many of them, so longest is over 90 years. Around 100 years. Around 100 years. Dajmo pa zdaj zožati pogled na zgolj prihodne mesece. Service is more important than product sales in itself. The metro network is the priority, and then we will deploy more and more supply chain sectors, such as warehouse and IT system, to connect with our dealer side, to let every single dealer they can understand the conditions and how to reply the customer needs. Torej, slovenski serviserji in trgovci minule besede lahko razumete tudi kot namig, da mora tudi v Sloveniji trgovsko-servisna mreža Dongfonga še zrasti. A poglejmo zdaj, kateri je tisti avtomobilček, ki v resnici zelo veliko obeta, in da gre za velike obete, ocenjujemo glede na slovenske izkušnje izpred nekaj let. Se spomnite, ko so pred leti v enem samem tednu v Sloveniji razprodali celoletno zalogo Volkswagenovih e-apov, se pravi električnih apov. In v podobnem tednu je tudi Renault razprodal celoletno zalogo električnih Zoejev. V marsikateri slovenski družini se je preprosto računica izšla. Cena je bila prava, da je ta majhen avtomobil lahko služi kot drugi avto v družini, s katerim so se praktično vozili bolj ali manj celo zastonj. In vemo, da imajo majhni električni avtomobili zelo lepo prihodnost. Praktično vse velike avtomobilske družbe že napovedujejo poceni dostopne majhne električne avtomobile. No, Kitajci so enega takšnih že pripeljali. Zdaj predstavljam vam Dongfeng Box. Stiloza and Spazio. So basically it's a small car, but it's a very good platform. It's not a cheap car. It's an affordable car with good design and lifestyle. Pa če se še enkrat spomnimo omenjenih apov in Zoejev, no tisti električni malčki so bili primerni bolj ali manj samo za mestne, kratke opravke. No, ta nova kitajska škatla pa ima 42 kW baterijo, ki nam omogoča 350 VLTP kilometrov. No, ponuja pa še eno prednost. I think the advantage is the technology and the quality actually. You can charge your car to 90-95% within 10 minutes. So it's a coffee break time. You don't need to have a pizza or a pasta in a gas station. So just to charge your car, drink a cup of espresso, then you go. Dongfeng Box pa v Evropo prinaša tudi kitajski spanec na delovnem mestu. Chinese style nap means normally after lunch we take a nap for half an hour, 40 minutes. So you see you can also lay down the seat to 180 degrees to sleep. Slovenski uvoznik si obeta prodaja 50 boksov, posel pa ne bi bliskovito hitro rasel, tudi po zaslugi širitve ponudbe. Today we introduced that we are targeting 10,000 units this year with all the models we have. This is our actually first year for European regional headquarters, but from next year we'll have more models. When we have network, we're targeting bigger targets for sure. Eden od novincev je tudi Voyah Courage, za številko manjši SUV od atraktivnega Voyaha Free, avta, ki vam ga zdaj ponujamo za vaš naslednji klik. Pa, če se še niste, dajte se naročiti na naš kanal, kajti v prihodnjih letih se bo v avtomobilskem svetu zares veliko dogajalo. In bodite obveščeni kot prvi.